Gorenje je ustvarilo lani 8,4 milijone evrov čistega dobička skupina, tako da smo približno eno tretjino, kar je v skladu z našo stalno prakso, namenili dividendam. No, skupščina je tokrat potekala brez razprave, to je redkost v zadnjem času na skupščinah, kar pomeni, da so bili podani temeljiti odgovori na vsa vprašanja delničarjev, tudi tista, ki so bila zastavljena predhodno. Kar se tiče združenja, ki ga vodim, je ključno vprašanje povezano z delitvijo dividend in velikim številom delničarjev, ki so še vedno na registrskem računu in torej teh dividend ne bodo prejeli, ukolikor ne bojo uredili vprašanja ali z odprtjem trgovalnih računov pri borzno-posredniških družbah, ker je že v zadnjem času vse bolj očitno, da so ti obremenjeni z dodatnimi sredstvi tudi in obremenitvami pri samih izplačilih dividend, ali pa v okviru delniške opore, ki smo jo ponudili v združenju in kar je še enkrat izpostavljam najbolj racionalen način. Gorenje je lani doseglo planirani dobiček in ga celo preseglo. Gorenje je lani doseglo tudi plan prihodkov. Letos rastemo še hitreje. Prvi kvartal je bil dober. Prvo polletje letošnjega leta raste skupina Gorenje z 7% dobiček v primerjavi z enakim lanskim obdobjem smo več kot podvojili. Tako da smo nekako na dobri poti, da dosežemo letošnje cilje. Vemo, da je trenutno stanje tako, da se lahko še izboljšuje. Cenimo v bistvu ta pristop, da je odprtost za komuniciranje. Si pa seveda vsi želimo, da zgodba Gorenja ne bo končana tako kot Cimos, ampak da bo to ena nova uspešna zgodba multinacionalke, ki ima danes zaenkrat res velike izzive, ima pa dobra izhodišča. Ni enostavno konkurirati z giganti, ki so 10-krat, 20-krat ali pa 100-krat večji kot smo mi. Zato je strašno pomembno, da veliko vlagamo v razvoj, da vlagamo tudi v marketing, imamo fantastične produkte, blagovne znamke, kot so Gorenje, Atak, Asko. Vedno več prodamo pod premijskimi izdelki. Še posebej sem poudaril, da recimo premijske blagovne znamke predstavljajo v našem prometu danes že 25%. Inovativni izdelki okrog 30% celotne strukture prodaje. Gorenje gre naprej, postaja še bolj globalno, še bolj dobičkonosno. Dejstvo pa je, da seveda socialni partnerji so tudi zahtevni in zato v Gorenju poskušamo ne nazadnje uravnotežiti svoje delovanje tako, da bomo lastnikom prinesli čim več vrednosti skozi večji dobiček, hkrati pa uravnoteženo poskušamo gledati tudi na zaposlene, na okolje, na poslovne partnerje.